Dobro dan. Dobar dan. V teh dneh, ko praznujemo Gospodovo vstajenje in ko poslušamo tisto pesem, naš Jezus je iz groba vstal, premagal smrt in greh končal, a ne? Vse lepo in prav, da mi tako razmišljamo, pa da tako prepevamo in da se o teh stvarih tako lepo pogovarjamo. Vprašanje pa je res, če Jezusu dovolimo, da ostane iz naših grobov. Predvsem iz groba mojih interpretacij, mojih prizadetosti, mojih ran, mojih bolečin, mojih občutkov ali manj vrednosti ali več vrednosti ali mojih občutkov krivde in tako naprej. Vse te grobove pravzaprav nosimo v sebi in je prav, da v bistvu Jezusu res dovolimo, ne samo, da On ostane, On je že vstal, ampak da mi z njim ostanemo iz teh grobov. Da mi dovolimo, da On v nas deluje, da On v nas prinaša vstajensko oznanilo in vstajensko veselje, da zares postajamo vstajenski kristjani, takšni, ki lahko pričujemo tudi v tem času, tudi v teh trenutkih, tudi v tem preizkusnem obdobju tega korona časa, a ne? In da v bistvu lahko tudi kljub vsemu temu delujemo še naprej, da smo lahko njegove priče, kamorkoli nas pošlje. Ja, jaz razmišljam o tem, da nam je ta čas posebej podarjen prav zato, da se ne bi toliko ukvarjali z zunanjostjo in da bi bolj vstopali v same sebe, da bi bolj dovolili res Jezusu, da res ne samo vstopati, kot pravi Dani, v naše grobove, ampak da bi dovolili, da Bog sam odmakne kamne iz grobov, tako kot je bil kamen odvaljen, ko so prišle žene k grobu, tako prosimo tudi mi lahko, da naj tudi tiste kamne, ki jih mi sami ne zmoremo in ne znamo odstraniti iz naših src, ki smo si jih celo življenje nekako lepo zlagali v eno takšno ograjo, zato da ne bi bili preveč ranjeni od svojih najbližjih, pa vendarle potem tudi ne pride do tistih hrepenenj, do polnega življenja, če imamo ta kamne tako lepo zložene v ograjo, ampak da dovolimo, da bodo tudi ti naši kamni odstranjeni skupaj s tem kamnom, ki je bil odvaljen od Jezusovega groba in da bomo res zmogli živeti to novost, ki nam jo prinaša vstali Jezus. Tako, veliko blagoslova v teh dneh. Bodite drug do drugega prizanesljivi, prijazni, da naklonjeni drug drugemu. In seveda preživite lep čas, pa tako kot je rekel na veliko nočno nedeljo brat Primož, izkoristite te trenutke za to, da obnovite tudi svoj odnos z Gospodom, da obnovite tudi svoj odnos do molitve in do pogovora.